Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Pred nami je nova kronika tedna. Prihodni konec tedna bo v znamenju 54. pokala Vitranc. Mednarodna smučarska zveza FIS je kranjskogorskim organizatorjem že prižgala zeleno luč. 14. in 15. marca bosta na podkorenski strmini veleslalom in slalom za svetovni pokal. Več o stanju na progi in zadnjih pripravah pa Žiga Fišer. Trenutno stanje je sledeče. Včeraj je bila snežna kontrola Mednarodne smučarske zveze. Manuel Kuldner in pa Aleš Vidic sta progo pogledala. V bistvu sta to naredila kar po telefonu oziroma preko fotografij. Proga je v dobrem stanju, kar dodaten dokaz je tudi to, da so v zadnjem tednu na progi trenirali Avstrijci z Hiršerjem, Švedi, Finci in pa slovenska reprezentanca. Tako da proga je res v dobrem stanju. Skladno s terminskim načrtom seveda se je začel postavljati tudi stadion v areni, tudi ostala dela, se pravi vodi in tako naprej. Kamermani so tudi že dobili, so postavili neke nove pozicije kamer na progi, tako da bo za gledalca veliko bolj privlačno, da bo veliko bolj videl strmino, po kateri smučajo tekmovalci. Zamenjali smo tudi, oziroma dodali smo je nov umestni čas, tako da namesto dveh umestnih časov bo je zdaj trije na progi, torej pač vse v smeri, da bo za gledalca pred TV ekrani tekmovanje še bolj zanimivo. V Kranjski Gori pričakujejo največje zvezdnike tega športa, nosilce olimpijskih kolajn iz Sočija in nosilce kolajn svetovnega prvenstva v Waleu in Beaver Creeku, ki se bodo na zadnjih dveh tekmah pred finalnim dejanjem sezone v Meribelu merili tudi za najboljše izhodišče, tako v skupni razvrstitvi svetovnega pokala, kot tudi v posebnem veleslalomskem in slalomskem seštevku. Ja, Alpski smučarski klub je zdaj že precej let nosilec organizacije, seveda najpomembnejši organizator je organizacijski komite pokala Vitranc, ki je ena od sekcij Alpskega smučarskega kluba, vendar je cel klub vpet v to in mislim, da to na zelo visokem nivoju organiziramo in se trudimo, da je vsak let boljše organiziran. Veteranom Miti Drakšiču, Miti Valenčiču, Reneju Mlekožu, Urški Hrovat in Alenki Dovžan, ki bi lahko opešani ekipi pomagali na smučišču, pa so letos namenili povsem drugačno vlogo. Preizkusili se bodo kot manekeni na modni reviji o predstavitvi novega, še skrivnostnega opremljevalca Smučarske zveze Slovenije. Prvi dan tekmovanja v soboto, ko bo tudi javno žrebanje štartnih številk za nedeljski slalom, pa bo poskrbljeno tudi za zabavo. Letos Kumax Party pripravlja pester program in sicer bomo imeli prireditev, tako kot vsa leta do zdaj na enakem prireditvenem prostoru pred dvorano Vitranc. Prireditev je tudi letos brezplačna, torej brez vstopnine in začenjamo ob 17. uri. Najprej bojo na odru mladi lokalni izvajalci, potem se pridružijo tudi zvezde šova Slovenija ima talent, Steven Rahman, Eva Boto, Špela in Maša. Nadaljujemo z najbolj improvizirano komedijo, ekipa Ustreli iz Planet TV. In potem seveda na velikem odru letos Nina Badrič, Manifiko in DJ Pero. Hkrati ob 19.30 poteka tudi javno žrebanje za nedeljske štartne številke. Vsi obiskovalci pokala Vitranc, ki bodo prinesli na tekmovanje dovolj veliko slovensko zastavo in bodo zagotovili, da bodo z njo spodbujali nastopajoče, bodo imeli brezplačan vstop. Dveh velikih prireditev pokala Vitranc in Planice se veseli tudi kranjskogorski župan Janez Hrovat. Ja, to je sigurno velik plus naše občine. Ponosni in veseli smo, da se prav te dve prireditve odvijata v naših koncah. Ponosni pa veseli smo lahko tudi na naše predhodnike, na velike može kranjskogorškega turizma, ki so pač te prireditve pripeljali, pa naj bojo to znameniti Vojtek Budinek, mogoče brata Gorišek in še drugi, bi jih lahko izpostavili, ampak stvar zdaj imamo, moramo jo peljati na visokem nivoju naprej in seveda to izkoriščati v maksimalno svojo reklamo, kar se pa že v bistvu zelo dobro dela v tem. Člani in članice turističnega društva Dovje Mojstrana pa so se v petek zbrali na rednem letnem občnem zboru. Pregledali so lansko delo in začrtali cilje za v prihodnje. Poskrbeli pa so tudi za zanimiv kulturni program. Ni več tistih cajtov, so furmani bili, pa se skoj vsi dogor, pa nazaj bolj prpelo, no kamar, ko že. Pa jaz tako rada poklepetam, živ pa človeka, ki sem srečova, pa bi bo tako šlo, da sem Pa malo za popit,
pa da malo pokle pred tamo. Meni je tako fleten, da se ljudje zastopimo, pa da skrb držemo. Ejo, Cirino, ljubaš čuva življa, se ima skor nekaj pozna, pa tu toče me ga pašete. Pa fajan se zdi, da ste se takole skrb dobili. A veste, kako se, a imate drugačke in za jed, pa za pit, okay? No, pa pa pač. V igralniško-zabaviščnem centru Korona v Kranjski Gori je bil petek večer za romantike. Nastopil je namreč Toni Cetinski in svojo energijo kot vedno občaral občinstvo. Lepo pozdravljeni, tukaj smo v dvorani teater igralniško-zabaviščnega centra Korona, kjer se v zaodrju naše dvorane že pripravlja Toni Cetinski s svojo ekipo vrhunskih glasbenikov, ki bodo nocoj tukaj v Koroni v Kranjski Gori razvneli občinstvo v tej dvorani. Za vse dame smo pred 8. marcem in tudi za gospode, ki dame pripeljajo ven zvečer, pripravili koncert tega hrvaškega šarmerja, ki bo ustvaril nocoj edinstveno vzdušje. Svim damama želim sve najboljše. Ja, lepo budete pozdravljene i dođite na koncert svaki put kad dođemo ovdje. Ćao! Dogodek tukaj v dvorani teater v Koroni, kajti naslednji vikend bomo tukaj gostili lepotice, slovenske lepotice, to so polfinalistke lepotnega izbora za naslov Miss Slovenije za Miss Sveta, kar dva večera bodo z nami torej lepotice in predstavili bomo tudi finalistke. V soboto zvečer se bodo prvič premierno predstavile finalistke lepotnega izbora za naslov Miss Slovenije za Miss Sveta. Vikend, ko bo v Dolini pod Poncami Planica, bo v Koroni obarvan z živo glasbo in koktejli. V petek brezplačna degustacija koktejlov in glasba v živo, v soboto pa nastop plesne skupine. Pestro bo tudi za veliko noč, ko bomo tako kot vsako prvo soboto v mesecu, tudi na velikonočno soboto imeli tukaj v dvorani teater plesni večer s slovenskim orkestrom, ki se imenuje Gala Dance Orkestra. Vsi, ki vas zanima ples, ki radi plešete, vljudno vabljeni v Korono. Drage gledalke in gledalci, v drugem delu Kronike tedna bomo kot ponavadi prelistali še koledar prireditev. V petek ob 18. bodo v Slovenskem planinskem muzeju v Mojstrani odprli fotografsko razstavo Cirila Velkovrha z naslovom Gore in spomini ostajajo.
Redni letni občni zbor članov in članic Društva upokojencev Javornik Koroška Bela bo v petek ob 16. uri v prostorih Doma društva na Slovenskem Javorniku. Občni zbor članic in članov Planinskega društva Jesenice bo prav tako v petek, vendar ob 18. v dvorani Kolprn na Jesenicah. V petek ob 19. vabljeni na predavanje Maje Jakša, eterična olja za življenje. Predavanje organizira občinska knjižnica Jesenice, enota Gost Martuljek in bo v dvorani gasilskega doma v Gozdu Martuljku. Drage gledalke in gledalci, toliko za danes v Kroniki tedna. Znova se vidimo, tokrat izjemoma čez 14 dni. Do takrat, nasvidenje.